Čujo. Danes sem z vami delila informacije, za katere želim, da jih sami preverite, malo raziskujete in mi ne verjamete na besedo. Niti ne želim, da me samo poslušate, ampak želim, da me začutite, kaj vam želim predati. Spet, to so moje raziskave, moje čutenja, moje izkušnje, ki jih imam in vsak naj to naredi zase, ni treba verjeti mem, tako kot sem rekla. Ok, rada bi govorila o tem, zakaj se ne rabimo postarati in zakaj ne rabimo umreti. Jaz sem na to idejo prišla že kar nekaj nazaj in takrat sem jo res začutila in sem vedela, da je nekaj na tem. No in v parih letih so se mi stvari samo še bolj sestavile in samo še bolj sem začutila, da dobila dokaze in primere, zakaj dejansko se ne rabimo postarati in zakaj ne rabimo umreti. Pred kratkim sem pa začutila še eno zelo pomembno stvar, ker tukaj je bil nek gap, kaj pol živimo večno, kako, kaj. Tukaj je bilo nekaj čudenega in na katero idejo sem prišla je to, oziroma idejo informacije je to, da dejansko ne rabimo umreti, ampak se lahko transformiramo, ascendamo, torej v drugačno bitje s tem telesom. To pomeni, da vam še vedno to telo, ampak spremeni svojo fizikalno obliko. V tem niti ne bom razglabljala, ker to ni point, vsak naj si sam malo pogledal. Torej, zdaj bom pa čist neko osnovno idejo pokazala, zaradi tega, da lažje sprejmete, zakaj v resnici nam ni treba se postarati, biti bolani ali umreti. In na simpel primeru bom to pokazala, mislim, smo mi to imeli že ne tak primer, ampak nekaj podobnega, jaz tako, če to nisem razumela, ful let nazaj v šoli za bioterapeuta. Ok, torej, zdaj, če bi bilo tako, kot mora biti, mi energijo porabljamo za življenjske funkcije, zato, da se telo regenerira, pa zato, da se telo obnavlja oziroma pomlajuje, ali kakor kot. In zdaj, kaj se pri nas dogaja? Če sem to jaz in imam 100% energije, ok, zdaj 20% jo porabim za toksine, 20% jo porabim za stres, 20% jo porabim za vnetja, samo zato da jem, ker se inflammation dogaja, oziroma vnetja v telesu v tem, vse te tri so v bistvu vse skupaj povezane, ampak lahko še malo bolj razložim, kaj s čim mislim. Potem 20% za življenjske funkcije, 20% za regeneracijo telesa, pa 20% za obnovo. 20, 40, 60, 90, 100, pa imamo 100%. Ok? In če bi tako potekalo to vse, potem naj bi se naše telo obnavljalo in ne razpadalo počasi. Ampak kaj se pa dogaja z leti? Ne, da je naše telo z leti manj sposobno, pa proizvaja vedno manj stvari, da se mi ne regeneriramo, pomlajujemo in tako naprej, ampak se zgodi to, da se toksini, ki so iz zraka, vode, hrane, vsi pesticidi, vsa barvila, vsa predelana hrana, vse to, se to poveča, ne vem, na 40%. Na 40%. Potem stres. Kdo danes sploh v mestu, pa tudi če ne v mestu, kdo danes ni pod stresom? Že to, da rabimo iti v službo, imamo otroke, pa ne vem kaj, pač v stresu smo vsi in ta stres je ponavadi, recimo bom dala 40% samo zato, da dam približen, ampak to varira. Torej, potem 20% pa bom zdaj tako rekla, vnetja v telesu, ki se dogaja, ne vem, ali od treninga pretiranega, ali od tega, ki jemo, ne vem, recimo rastlinska predelana olja, se to bi šlo pod toksine, ampak recimo, da so to vnetja, ne, potem, ki nastanejo, ki jemo ta olja in nam to v telesu onemogoča popolno delovanje. In recimo, da je to, zdaj imamo to 80, pa rečemo, da tukaj zdaj porabi tole 10%, 40, 80, 90, potem imamo pa še tukaj recimo nam ostane 5% za življenjske funkcije, pa recimo 5% za regeneracijo. To varira, samo za primer dajem.
Za teh tukaj procente, ki jih rabimo za obnovo, jih pa sploh ni. In ker teh procentov ni, vse, kar se dogaja, je, telo se konstantno bori s toksini, telo se konstantno bori s stresom, s temi vnetki, ki jih imamo, telesu moramo pa tudi preživeti, ne? Pa se nekako regenerirati za tiste stvari, ki se nam konstantno dogajajo v življenju. In zdaj, kje nastane problem? Da je preveč toksinov pa stresa in sploh ne pridemo do te obnove. Torej, kaj je tukaj zdaj rešitev? Rešitev je prvo to, da to, kar si rečemo, ja, živim samo enkrat, pač bom jedla to, kar hočem, vsega pomalj, pač to ni več dovolj dober. Ni več dovolj dober, zakaj? Zaradi, ker je okolje toliko bolj toksično, zaradi, ker je tudi hrana naša veliko bolj toksična, voda, vsak lahko sam raziskava naredi, kakšna voda imamo v Sloveniji. To je zato, za rešitve, ki se jih danes ne bom dotikala. Torej, kaj lahko naredimo? Da jemo čim bolj za začetek nepredelano hrano, to je že ena. Če nimamo možnosti doma imeti vrt ali karkoli, da poskusimo čim več kupovati ekološko hrano. Kako zmanjšamo stres? S tem se bo vsak sam obadal, če bi šla v to, bi spet videl predolg. Ampak recimo, če uspemo to že s temi urodji, ki jih imamo zdaj, bom povedala tudi v drugih urodjih, ampak že ta urodja, ki jih imamo zdaj, torej samo to, da sem jaz zavestna, ok, ne bom trenirala petkrat na teden, ne vem koliko, zaradi tega, da bom telesu povzročila prevelik stres, ampak bom to delala zmerno, ker ni point, da jaz zdaj sem ne vem koliko nabiljena, ampak da sem fit, da sem vitalna, da sem zdrava, da se dobro počutim. Potem bom gledala, da jem, tako kot sem rekla, čim bolj nepredelano hrano in mogoče za stres bom meditirala, bom šla v naravo, bom si dala nekaj, kar me bo sprostil. Torej, to mi že zdaj sami lahko naredimo, da dejansko pridemo do tega, ker zdaj tukaj 5% ni dovolj za regeneracijo in zato telo počasi pada navzdol, ker recimo, če telo rabi 20% za regeneracijo, pomeni, da smo 15% v minusu, zdaj sem pa že kar na nekaj finančnem predavanju, ampak to ni to. Torej, smo minus 15% in zato telo propada počasi in se stara in če dvignemo že samo to, kar je danes zelo, zelo težko, ampak, tako kot sem rekla, so rešitve, če samo to dvignemo na 20% nazaj, se bomo že počutili boljši in bomo vsaj zdravi. Torej, zdaj govorim samo o tem, da pridemo do procenta, da smo zdravi in ne, da smo ne vem koliko bolni. Kaj šele, da pridemo do obnove, da se začnemo pomlajevati. In torej, ko jaz zavestno naredim vse, kar lahko, ker je pomembno, že z energetskega vidika, tega se tudi ne bom zdaj dotikala, potem pridejo na vrsto pomagala. Zdaj pač, mogoče bo nekdo rekel, kaj je ful spiritualen, duhoven, karkoli, da jaz lahko to vse sama naredim, jaz lahko vse transformiram, vse strupe transformiram, vse, kar pojem, vse, kar naredim. Ja, res je. Ampak zelo, zelo malo ljudi je na taki stopni, da bi to lahko naredil, če smo iskreni. Ker tudi kdo bo ima, zelo majhen procent ljudi je, da ima čas se cel dan ukvarjati sam sabo, biti pomerjen, pa biti v taki ljubezni konstantno z vsemi temi triggeri, z vsemi frekvencami, ki jih dobivamo, z vsem, kaj dobivamo, pač težko je. In zato imamo pomagala, različna pomagala. In jaz, recimo, imam za detoks različne načine, ki jih uporabljam in vem, da moje telo zaradi tega ful bolj deluje. Prihajajo oziroma so že, pa tukaj je pa ena izmed rešitev, ki deluje samo kot, da so to samo vitamini in minerali, ampak v resnici je tukaj noter tehnologija, ki ni naša. Zdaj s tem, ko se tega dotikam, bo marsikdo imel odpor oziroma naš obrambni mehanizem je, da reče, ne, to je pa kar nekaj, to je pa kar nekaj. Ampak mislim, da danes v letu 2023 so stvari že toliko odprte, da vsak, ki ima malo časa, pa ki si želi lahko videti, da dejansko nismo sami, da so tukaj bitja, ki nam pomagajo in ali to spremete ali ne, meni čisto sem, tako kot sem rekla, sami poiščite in obstaja že tehnologija, da nam pomaga pri tem, da se mi dejansko obnovimo in zaustavimo staranje ali pa se še celo pomladimo. To je zdaj, prihaja še več,
tega, ampak to je zaenkrat tisto, kar imam jaz informacije, tisto, kar jaz vem. Mislim, da je to to. Ja, mislim, da sem s tem povedala vse. Če ima kdo še kakšno vprašanje ali karkoli, mi lahko piše ali pa komentira. Ja, to je pa to.